Odlično. Zdaj pa se mi prilete slovenskega traku. To naprošamo se skočiti tam. Zdaj se ga na drugo stran pakora. Sodelujoči Šemičkan pozivam, da ostane na odru. Evo, zdaj pa sledijo še izrečene besede za prapor Prapuščaka. Prevzamem prapor in obljubljam, da bo naše članstvo vedno in povsod dokazovalo, da imamo čebelarji dolgoletno tradicijo in da bo vedno nadaljevalo pozitivna ravnanja svoje generacije v korist posameznika, naše organizacije, družbe in države. V imenu našega društva kot Prapuščak sprejemam ta edinstveni prapor in obljubljam, da ga bomo skrbno varovali in ponosno uporabljali. Hvala lepa. Sedaj pa na oder lepo vabim še gospoda župnika, da izvede blagoslov prapora. Ko sem ob poslušanju zgodovine društva razmišljal, kje se pojavi čebelarstvo ali čebele, gotovo prav s tem je povezan med in prepoznavam, da je eden najstarejših zapisov prav v Svetem pismu, ampak takrat, ko spregovori Sveto pismo o obljubljeni deželi, in jo imenuje, da je to dežela, kjer teče ta mleko in med. Za mleko, bi lahko rekli, je skrb našega kmetijstva, za med pa skrb naših čebelarjev. In če to dvoje ustavimo v našo domovino, je oboje prisotno. To pomeni, da živimo v obljubljeni deželi. In da imamo tudi odgovornost in skrb za obljubljeno deželo. In sem res vesel, da smo lahko zbrani ob razbitju prapora, da bi to znamenje še bolj vtisnilo pečat v naša srca, v naše življenje, kako pomembno delo opravljate čebelarji, kako pomembno je poslanstvo čebele, ker je to en temelj stvarstva. Zato vas vabim, da tudi prisluhnemo uvodu in blagoslovu ob novem praporju, da bi nas to znamenje povezovalo, tako pa vzbujalo spoštovanje, hvaležnost in čut za ohranjanje čebel in stvarstva. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Bratje in sestre, vemo, da naše delo brez Božjega blagoslova ne rodi sadov. Zato smo se zbrali k temu dejanju, da bi se zahvalili za vse prejete dobrote, obenem pa prosili,
Naj bo Božji blagoslov še naprej z nami. V njegove roke izročamo svoj trud, pa tudi svojo radost, naša prizadevanja, vsakdanje delo. Zaupamo, da po našem delu in tudi Božji previdnosti prejemamo vse dobro in prepričani smo, da bo tudi Bog uslišal naše prošnje, da nam bo dal blagoslov in da se bomo lahko veselili sadov svojega dela. Prisluhnemo besedi, ki je zapisana v prvi Mojzesovi knjigi. V začetku je Bog ustvaril nebo in zemljo. Nato je Bog rekel: zemlja naj požene zelenje, rastline, ki daje seme, in drevje, ki naj na zemlji rodi vsakovrstne sadje s semenom. Zgodilo se je tako. Zemlja je pognala zelenje, rastlinje, ki daje seme, in drevje, ki na zemlji rodi vsakovrstno sadje s semenom. Bog je videl, da je dobro, in Bog je rekel človeku: glejta, dajem vama zelenje s semenom, ki raste na zemlji, in vse sadno drevje, katerega sadje nosi seme. Naj vama bo v hrano. Vsem živalim zemlje, vsem pticam neba, vsemu, kar se giblje po zemlji in ima v sebi življenje, dajem v živež vse zelene rastline. Zgodilo se je tako. Bog je videl vse, kar je naredil, in glej, bilo je zelo dobro. To je Božja beseda. Tukaj bi lahko dodali, da je Bog dal tudi čebele. In čebele v varovanju čebelarjem, da bi tudi na ta način v prepoznavanju tega čudovitega stvarstva ohranjali to Božje delo sedaj v tem času in za prihodnje. Sedaj pa prisluhnimo blagoslovni molitvi pri razvitju novega prapora. Molimo: Gospod Bog, slavimo te in se ti zahvaljujemo, ker si vse čudovito ustvaril in določil, da se z našim delom in trudom varuje in skrbi za tvoje stvarstvo. Prosimo te, blagoslovi ta novi društveni prapor čebelarskega društva Žagar Filip in daj, da bi nas ta prapor povezoval, spodbujal k skupnemu delu in nas spodbujal k zvesti in odgovorni skrbi za čebele. Naj vse, ki jih povezuje ta novi prapor, povezuje medsebojna pomoč, razumevanje in spoštovanje. Vsem nam pa daj odprt pogled in razum za občudovanje tvojega stvarstva, saj živiš in kraljuješ vekoma.